aktivnosti so zelo raznolike, lahko bi jih združili v nekaj skupin in sicer glavna naloga je povezovanje in zastopanje interesov malega gospodarstva ter vsekakor strokovna podpora članov. Se pravi, mi se na zbornici vsakodnevno z strokovno službo in tudi z neprofesionalnimi funkcionarji, se pravi pravnim odborom skupščino, trudimo za zastopanje interesov malega gospodarstva, za izboljšanje poslovnega okolja in pa seveda za takšne zakonske rešitve, ki bi malemu gospodarstvu omogočile razvoj napredek in pa da bi imeli čim manj administrativnih ovir, da bi se seveda lahko posvetili svojemu poslovanju. Imamo aktivno vlogo na področju zahtev obrtništva in podjetništva do države. Tukaj sodelujemo z celotnim obrtno-podjetniškim bolničnim sistemom, predvsem na področju priprave predlogov nove zakonodaje, pa sprememb zakonodaje. Ravno prejšnji teden smo na dogodku v Portorožu na forumu obrtništva in podjetništva je celoten sistem predstavil naše predloge na različnih področjih vladi in ministrom, se pravi tistim, ki dejansko skrbijo oziroma sprejemajo zakonodajo in nekako krojijo naše poslovno okolje. Na zbornici oziroma celotnem sistemu obrtno-podjetniškem izvajamo tudi javna pooblastila, se pravi, kot je gospod Gracer že omenil, vodimo obrtni register, izdajamo obrtna dovoljenja, izdajamo licence za prevoznike, EU potrdila, izvajajo se mojstrski izpiti in podobno. Naši člani delujejo glede na dejavnost, ki opravljajo v sekcijah, se pravi, se združujejo v strokovne sekcije, kjer rešujejo strokovno problematiko, za njih organiziramo različne strokovne teme, da dejansko so, bom rekla, ažurno obveščeni, da imajo tiste informacije, ki so nujno potrebne pri njihovem poslovanju. Sodelujemo v različnih razvojno naravnanih programih, projektih, na lokalni, regionalni, nacionalni in pa mednarodni ravni. Tako smo v preteklosti sodelovali pri pripravi regionalnega razvojnega programa, v podpori občin in sodelovanju izvajamo promocijo podjetništva in podjetniške miselnosti, promocijo poklicov in kariernih poti. V preteklosti smo izvajali krožke ustvarjalnosti in podjetnosti, izvajali smo več projektov v okviru Ministrstva za gospodarstvo, Spirita, sodelujemo v regijski štipendijski shemi, v podjetno svet podjetništva, kot je gospod Gracer omenil, smo pripravili z deležniki tudi strategijo razvoja gospodarstva na področju MOC za 2014-2020, sodelujemo v projektu Celje International in podobno. Lani smo pa pričeli z izvajanjem projekta SPOT svetovanje Savinjska z še 6 partnerji na področju Savinjske regije. Se pravi, gre za izvajanje brezplačnih podpornih storitev, ki jih država pač zagotavlja preko SPOT sistema na celotnem področju Slovenije. Mi pokrivamo Savinjsko, se pravi, ciljne skupine so potencialni podjetniki ter mala in srednja podjetja in v okviru tega izvajamo naloge, informiranje, svetovanje, izobraževanje, prenos dobrih praks in podobno. Zdaj, če bi na kratko strnila v zadnjih 10 letih nekako v številkah te naše osnovne zadeve, se pravi osnovna zadeva informiranje, svetovanje. Mi smo imeli v preteklih 10 letih, je naša strokovna služba izvedla več kot 10.000 različnih svetovanj. Organizirali smo 365 različnih delavnic, seminarjev, usposabljanj in smo imeli preko 8.300 udeležencev. Glede na to, da smo od leta 2005 tudi izvajali vse postopke in aktivnosti na področju e-VEM in VEM, se pravi vpis poslovnih subjektov, registracije, spremembe preko e-VEM portala smo naredili preko 2000. Izvedli smo preko 7700 postopkov različnih v obrtnem registru in pa število dogodkov v okviru projektov promocije poklicov in kariernih poti je bilo v tem obdobju 333 in okoli 11.000 udeležencev. Tako da bi rekla, da je naše delo veliko, zelo prepoznavno tudi v okolju in pa predvsem nas veseli to, da se podjetniki in tudi vsi ostali vračajo na našo zbornico, da vedo, kje dobijo tiste prave informacije, ki jih potrebujejo na eni strani tisti, ki že delujejo v podjetništvu, na drugi strani bodo tisti, ki razmišljajo o tem, da bi vstopili na
samostojno podjetniško pot in se potem mi s tem pač na prave informacije nekako, bom rekla, olajšamo odločitev ali pa tudi vidijo, kakšne so ovire, pa mogoče to zadevo prestavijo na kasnejši čas.